Tako da, to je druga moja najljubša Rohr čokoladica. Živjo, jaz sem Maja, danes vam bom predstavila Rohr čokoladice, ki prihajajo iz Velike Britanije. To so edine čokoladice v Sloveniji, ki imajo 3 certifikate, so pravične, organske in obenem tudi veganske. Danes imam za vas 2 čokoladici izmed vseh 6 okusov, ki jih predstavlja Rohr. Ena izmed njih je bela, posebnosti kakava, druga pa temna. Zdaj pa najbolj zdaj kar poskusimo. Najbolj začnemo z belo čokolado, tam imamo noter lokumo. Če še ne poznate, gre v bistvu za sladilo s takim eksotičnim preokusom. Mogoče spominja malo na mango. Evo, zdaj pa najbolj zdaj kar odpremo. Kar nas mogoče preseneti, je to, da bela čokolada sploh ne zgleda bela, kakor smo ponovat navajeni, ampak okus nas še vedno prepriča. Vidimo, da je prelom dober. Če čokolado povohamo, je mogoče najbolj občuten von po kakavovem maslu. Fino je, da čokoladico zadržimo v nekaj časa v ustih, da se res tako stopi. Oziroma, da preden jo začnemo jesti, če je pri neki sobni temperaturi, ker v bistvu čokolada postane bolj kremasta in res pride do izraza ta njen pravi okus. Mogoče, kar se najbolj čuti v čokoladici, je priokus vanilje pa kakavovega masla. Okus čokoladice je zelo nežen, mogoče se čuti lokuma, ki mu da tak sadem priokus. Kljub temu, da je čokoladica veganska, presna, organska, pa se zelo lepo tepuji v ustih. Res je vrhunska in zato je tudi ena izmed mojih najljubših. Zdaj nas čaka pa še ena, tako da najbolj zadamo tole kar stran. To je pa organska čokoladica z goji jagodami pa vaniljo. Gre za temno čokolado, tako da mogoče je za ljubitelje tistih, ki imate radi, res ta pravi okus po kakavu. Tako da, evo, najbolj še to odpremo. Takoj lahko zagledamo te lepe rdeče goji jagode, jaz jih imam ful rada. Tako da, to je druga moja najljubša Rohr čokoladica. Evo, vse smo slišali, prelom je bil dober. Ta čokoladica ima 72% kakava. Pri Rohr čokoladicah ima največ kakava čokoladica z 80%, tako da ta je še bolj grenka, kot je že ta. Za razliko od prejšnje, ki je imela veliko večjo vsebnost kakavovega masla, je ta malo bolj trda. Zelo se občuti okus po rožičih, na koncu mogoče ta okus po vanilji, v koščku sem imela pa tudi goji jagoda, tako da za razliko od grenkega kakava je goji jagoda zelo lepo sladka. Če povohamo tole čokoladico, je mogoče najbolj izrazit von po samem kakavu. Mogoče se za kanček občuti tudi von po rožičih. Kar smo danes tukaj videli, sta 2 čokoladici. Za tiste, ki imate raje malo bolj grenko, malo bolj temno, malo bolj pravo čokolado, je sigurno bolj primerna tale z goji jagodami in vaniljo. Za one, ki imate malo bolj kremasto, mlečno čokolado ali pa belo čokolado, malo bolj sladko tudi, je pa sigurno bolj prava tale z lokumo. Kjera vas je bolj pripričala? Ta z goji jagodami ali vaniljo ali ta z lokumo? Napišite mi dol v komentarjih. Čokoladice lahko dobite na mojačokolada.si. Zberte, naročite, zihar vas bojo pripričale. Uživite, čau, čau!